Lej, tole še barve ostale, sem tole, vidiš. Bo zadost za malo popraviti. Bo, odlično. Znaš, zdaj pa kar odnes, ne? Kako se ti zdi? Super, odlično. V redu, se lepo sveti, ne? Perfektno. Nad pričakovanji. Samo še nalepke, pa sam gas pa čez vas. Gas čez vas. To je to, zdaj gremo pa naprej delati.